kar pojdi. Ne vem, kje sicer. Ja. Se upraviš. Ne, se ni problem, se imajte prednost. Ne, ne, v redu je. A ste zihar dosta? Ja, sva ja. Greva prvič, on pa klej. Meni se kar strmuči. Bo videla, poveva. Hvala, živjo. Tu je pa kot tržet. A ne? Kaj tržač? Na fabrk. Kaj? Mene snimam. Ne. Tako, samo je tam od. Zdaj pa moram zvratiti.
Desno pa je tako, ja. Kar poča, ne bo šla. Thank you.
Jaz že tle dol nam prišla. Ti sam pel. Noč nam mora biti, lepo uživaj. Tako ja. Evo ti vidiš. Kar tako lepo. A tak poziša, naprej roke, roke naprej. Tako. Vidiš. Vidiš. Ja, pa sem se zguma uriti, veš. Ja, si v redu to. To nič posebnega ni. Ja, pa strmo je, a veš, pa luz je. Ja, je zaradi tega šodra. Ja, jaz z mojo tehniko. Lahk, zabremzam pa me odnese. Pa ni več. Na, ta pa nov šok. Kar takole, klele rajš ne iti zdaj. Ja, ja, čin simpel je. Čin tako, ja, čin naprej. Bravo. Ne vem, kaj je to kompliciran, sej znaš. To me ti čist zjebeš. Kar pojdi, kar pojdi. A greš? A ušlo? A? Drugače ful dober. Bremze, ja ne skozi.